Sem Jagodic Silvester v Vupovljah, hotelir, blizu letališča. Smo v naši kapelici, kjer imamo velikokrat sveto mašo ali pa kakšne molitve. Povedal bi svoje spreobrnenje, ki sem ga doživel v zaporu. Zaprt sem bil zaradi ilegalnih migrantov. Tiste leta, to je bilo 91. Ki je posel v hotelu popolnoma zamrl in pojavilo se edino preživetje, ponudba teh ilegalnih ljudi, ki so prihajali z letališča in vse povsod, in sem jim pomagal preko meje. Kmalu sem se znašel v zaporu, ker sem kasneje spoznal, da je bil to kot en božji prst, kamor me hoče Bog stisniti in dopovedati, da mora življenje teči drugače. Mama mi je v zapor prinesla Sveto pismo in knjigo Antona Nadraha Moli takole. To mi je bila kot ena učna knjiga in dokler časa nisem prišel prav do konca te knjige, nisem bil izpuščen iz zapora. Zapor je bil tako zelo, to je preiskovalni zapor, kjer si res popolnoma zaprt v eni sobi z parimi ljudmi. Zvečer sem vedno čakal, kdaj bodo šli vsi spat, da sem si tako na mizo naredil kot en oltarček, kjer sem lahko bral in molil in prebiral Gospoda. V glavnem nisem doživel nobenega čudeža, nobenega nekega spektakla. V glavnem čutil sem, da se me Gospod vse globlje dotika. V glavnem pred zaporom sem bil mlačen vernik. Po zaporu so tudi vsi bližnji so mi govorili, da sem postal drugačen, da ne samo tako tudi po karakterju, tudi po videzu. Ko sem prišel iz zapora, sem začel zelo poglobljeno iskati Gospoda, njegovo ljubezen. Hotel sem hoditi po njegovih stopinjah. No, po parih letih sem malo potegnil ven karton, kjer sem imel te stvari iz zapora in sem imel v Svetem pismu zataknjeno eno podobico iz Brezij, kjer sem jo vedno vsak večer v zaporu gledal in obračal in prebiral besede, ki so bile zapisane zadaj, kjer je pisalo, da kdorkoli bo častil to podobo, bo rešen vseh težav. No, in po parih letih, ko sem potegnil ven in našel to podobico, teh besed ni bilo več zapisanih na podobici. Bolj sem srečen, prej sem se pehal z bogastvom, svojimi rokami sem hotel pridobiti čim več materialnih dobrin. Zdaj, ko sem prišel ven, je način življenja popolnoma drugačen in vse se je postavilo na glavo. Jezus pač mi kaže pot, kam in kako.